Kateri kuhar je mami prinesel solzice? S katerim ozvezdjem povezujemo pesnika Gregorja Strnišo? To sta le dve od 15 vprašanj z področja književnosti, na katere so danes odgovarjale pametne glave, razdeljene v skupini Superbravke in Knjižni molji. Na začetku sem bila malo živčna, res, ampak odločila sem se zato, ker veliko berem. Imel sem veliko treme in zato sem bil kar nervozen. Drugače pa vprašanja niso bila težka. Tako tekmovalci sploh niso potrebovali 3 izhodov v sili, pomoči sošolca, polovičke in nasveta profesorice Sove. Bi še enkrat tekmovala, ker so bili znani pisatelji in taka dobra vprašanja. Naučila sem se veliko novega, med drugim to, kdo je nastopal v Medvedku Fuju. Jaz večinoma od teh knjig nisem prebrala, ker z druge knjige, rajš imam fantastične knjige in mi je bilo zanimivo, mogoče zdaj bom kakšna druga knjiga prebrala. Nad kvizom pa niso bili navdušeni le nastopajoči, ampak tudi občinstvo oziroma navijači. Tukaj mi je bilo zelo všeč, ker rada berem knjige in tudi pišem. So dobro nastopali, pa velikokrat včasih je bil tudi smešen. In navijo sem za Molje. Tudi jaz bi šla gor, samo če me ne bi bilo toliko sram. Naši otroci bi bili zelo hudi tekmeci, ampak bi se upala z njimi pomeriti v takšnem tekmovanju. Mladi pa so še izvedeli, da je biti bralec bolje kot biti milijonar, ker ti prebranih besed nihče ne more vzeti.